Ne boste verjeli, gledalke in gledalci, razlika je še vedno samo 1 točko, rumenih imajo 51, vijoličasti pa 50, kar pomeni, da bo zadnje vprašanje seveda odločilno. Veliki finale bo sklenil naš nostalgični Drži, ne drži, ki nas bo spet spomnil, da naša oddaja obstaja že od leta 1994. Zanima pa me, bi lahko takrat slišali tudi tole trditev. Zmagovalce lanske sezone kviza Male sive celice je v predsedniški palači sprejel tudi predsednik Republike Slovenije Milan Kučan. Je D in N in število točk, ki jih stavite tekmovalci. Nujno zapišite oboje. Poglejmo, kaj ste napisali. Rumeni N5, vijoličasti tudi N5, zelo ste prepričani v svoj odgovor. Osnovna šola Vojnik, zakaj tole ne drži? Zaradi tega, ker se je 94. leta šele začele Male sive celice, ni bilo pač starih zmagovalcev. In potem ne bi moglo biti lanskih zmagovalcev. Kaj pa tole Milan Kučan, predsedniška palača, takrat... Sploh nismo razmišljali. Sploh niste razmišljali. Vijoličasti? Ja, isto. Isto. Tudi podobno. Dobro. Ja, nič, preverimo odgovor. Prvi zmagovalci so bili Iztok, Tjaša in Jernej iz osnovne šole Ormož. Nastopili so pred 30 leti v prvi sezoni oddaje Male sive celice, ki je bila na sporedu leta 1994. Zato seveda pred tem zmagovalcev, ki bi jih naj sprejel predsednik Republike Slovenije Milan Kučan, ni bilo. Obe ekipi sta odgovorili pravilno in si priborili po zadnjih 5 točk. En aplavz za obe ekipi!